let tisoč. In ne samo tisoč, 2000 še dalj in še dalj smo hlepeli, hlastali po tebi ti leto poslednjih računov in prvih sadov. Ti, ki so v srcih te sužnji nosili, ti, ki tlačani so zate se bili in ki o tebi smo vsako jesen govorili. Vsako jesen, ko je svet bil prav tak, ko grobišče, takrat smo si mislili, kmalu nas sreča in pomladobišče. To leto bo naše in naša bo leto spomlad. Prišla bo tako, kot prišla je enkrat, a vendar drugače. Oh, s cvetjem. A s puško na rami, letos bo v boju prišla in s kosami, s katerimi bomo plevel pokosili. Z rokami prišla bo, ki z njimi iz kamenja bomo gradili, iz kamenja tega sveta, ki letos ga bomo zrušili. Zato bo to leto le naše in naša bo letos pomlad. Med ljudi bom šel s knjigo Igoja v rokah in klical ljudem bom. In klicali bodo milijoni z menoj. Dol z vojno, nasiljem, krivico. Za mir bom govoril, ljubezen, svoboda. Začutil bom dneva novega si. Pesem Karla Destovnika Kajuha. Iz nje se sluti tudi ljub mu Cankarjev socialni čut. Za svoje ideale je izgubil življenje star še ne 22 let. Letošnje leto mu je posvečeno, ker bomo decembra praznovali 100-letnico njegovega rojstva. Lepo pozdravljeni vsi, ki imamo še vedno radi Kajuha. In ki imamo še vedno radi lepo partizansko pesem, ki jo bomo danes še slišali. Pozdravljeni člani predsedstva zveze in člani sveta zveze, predsedniki pokrajinskih svetov, člani odbora za priznanja, ter lepo pozdravljeni vsi dosedanji in letošnji dobitniki zlatih plaket in vsi dosedanji prejemniki in letošnji prejemniki listine Zveze borcev. Lepo pozdravljeni tudi člani koordinacije domoljubnih in veteranskih organizacij Slovenije. Za svobodilno fronto slovenskega naroda je vzplamtela nova slovenska zavest. Iz naroda hlapcev smo postali narod svobodnih gospodarjev. Narod, ki naj si po Cankarjevsko piše sodbo sam. Pa si jo res? K pozdravnemu nagovoru vabim tovariša Marjana Križmana, predsednika Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenije. Dobar dan vsem skupaj. Hvala, da ste se udeležili v tako velike število današnje slovesnosti. In res je, povezuje nas Kajuh, povezuje nas NOB, nikakor pa ne aktualna vlada. Danes bom nekaj povedal, to, kar si nisem napisal, ker včeraj smo bili z člani Kodvosa, z mojimi kolegi, pri predsedniku države. Naj bi se pogovarjali o Ukrajini, da bi skupaj dali eno izjavo. Na koncu smo se pogovarjali samo o Mali gori in sporočili predsedniku države, da je njegova prisotnost na Mali gori legitimacija svinjarije, ki si jo privošči Janez Janša in njegova stranka SDS. Nezaslišano je, pa čeprav se je opravičeval tako kot tudi predsednik državnega zbora, da oni niso dali pristanka, da se njihovo ime znajde na vabilu, ki sem ga dobil tudi jaz kot predsednik zveze. Ampak veste, kaj se dogaja v življenju? Če se nekdo navadi na to, da te zlorabljate, bo zlorabljal, dokler bo lahko.
In ker se nikoli niso uprli in ker nikoli niso povedali svojega odločnega stališča, jih Janez Janša zlorablja po mili volji, koliko hoče. Jaz upam, da se bo to obdobje končalo. Upam, da se bo zaključila tudi ta agonija spreminjanja naše zgodovine in poskusa brisanja osvobodilne fronte. Tukaj se moram pred vami, ki ste najvišji organ in najpomembnejši ljudje naše zveze, resnično zahvaliti vsem predsednikom Kodvosa. Zakaj? Kaj ti tako enotnost, kot smo že nekajkrat, ampak tudi včeraj izkazali pri predsedniku države, take, mislim, da je ne najdeš kar tako. Hvala jim zaradi tega, ker podpirajo vrednote Zveze združenj borcev, jaz pa jim odgovarjam, da katerakoli domoljubna organizacija in njena dejavnost ali pa njena zgodovina bi bila ogrožena, bi tudi mi enako ravnali. Kajti en pregovor pravi, držimo skupaj, da nas ne obesijo narazen. In zato, dovolite mi, preden začnem svojim govorom, se želim zahvaliti dr. Tomažu Času, ki je danes tu z nami, Lučki Šerbec, ki je danes tudi z nami, Janezu Podržaju in Vladimirju Peganu. To so tisti ljudje, s katerimi pravzaprav krojimo eno skupno politiko domoljubnih organizacij. In v postavitvi nove vlade bomo imeli spet eno nalogo, da vrnemo našo dejavnost in vse, kar tu spada, tam, kjer je to nekoč bilo. Sicer pa mimo grede, to ne spada, da govorim zdaj kot slavnostni govornik, ampak vas obveščam, da je na prvi in tretji strani danes vse v Mali Gori lepo napisano in sem zelo vesel, da je Suzana Kosto napisala, kaj ti veliko ljudje zmedenih ne vedo, ali zdaj Mala Gora prava stvar ali kaj drugega. Tako da sem vesel, da je to v današnjem časopisu. Vesel sem to izrede tega, ker je to v brk povedano tudi Janezu Janši, da se z našo zgodovino ne more delati norca. Jaz sem prepričan, da se njegov čas izteka in upam, da bomo živeli v normalni državi. Zdaj pa, tovaršice in tovariši, bi še moj govor prebral, ki sem se ga za to priložnost pripravil. Slavnosti na govor bom začel s kajuhom, na katerega smo zelo ponosni, saj nam je zapustil bogato kulturno dediščino, katere se noben narod ne bi sramoval. Ravno nasprotno, njegov pesniški opus je resnično velika stvaritev. Letos slavimo 100. obletnico njegovega rojstva. Letošnjo kajuhovo leto posvečamo spominu na čutečega, naprednega in aktivnega mladega človeka, ki ga poznamo predvsem kot pesnika, pa tudi kot zauzetega kulturnika in partizana. Vse to je bil Karel Destovnik Kajuh. Svojo pesmijo se je povsem približal tudi idejnim in političnim težnjam slovenskega ljudstva v tem času. Njegova pesniška dela so dosegla vrh v polemični slovenski pesmi, ciklusu ljubezenske in nekaterih pesmih posvečenih ženskam. V začetku leta 1944 je Kajuh za znamenito 14. divizijo odšel prek Hrvaške na Štajersko. Tam je 22. februarja v Šentvidu pri zavodnjah ob nenadnem napadu nemške patrulje padel. Star je bil komaj 21 let. Njegovo bogato, zavedno in ustvarjalno, a žal kratko življenje, je takrat kruto prekinila slovenska hitlerjevska roka, kot je nedavno v našem časopisu zapisal dr. Matjaž Kmecl. Za sofinansiranje in priznanje Kajuhovega leta se je Zveza borcev svojim glasilom Svobodna beseda prijavila na javni razpis kulturnega ministrstva za sofinansiranje programskih vsebin medijev za leto 2020.
2022. Po dolgem času smo vendarle prejeli odločbo z sledečo obrazložitvijo. Jo bom prebral, zato ker je zelo, zelo povedna za tiste, ki danes vladajo. V sofinanciranje se ne sprejme projekt prijavitelja Zveze Združenj borcev za vrednote NOB Slovenije z naslovom Kajuhovo leto. V izjavi za javnost smo posredno odgovorili kulturnemu ministru Vasku Simonitiju. In sicer, Kajuhovo leto je projekt, ki po mnenju strokovne komisije Ministrstva za kulturo ne dosega visoko kakovost in komunikativnost, še v manjši meri pa aktualnost in izvirnost. Projekt je manj pomemben za uresničevanje pravice do javnega obveščanja in objektivne obveščenosti. Projekt je nepomemben z vidika zagotavljanja rednega in objektivnega ter uravnoteženega predstavljanja političnega delovanja in stališč raznih organizacij in posameznikov. Ne, to ni prvoaprilska šala. Odločba ministrstva je namreč datirana na ta datum. To je le nekaj strokovnih ugotovitev iz odločbe Komisije kulturnega ministrstva, pod katero se je podpisal minister dr. Vasko Simoniti, s katero je ta zavrnila sofinansiranje Kajuhovega leta kot projekta, s katerim se je borčevsko glasilo Svobodna beseda prijavilo na razpis za medije. Strokovna komisija je našo prijavo analizirala vse do 25. novembra lani, ko je Svobodna beseda dala prijavo na razpis za medije. Kulturni minister je z odločbo mirno odrekel sofinanciranjem mesečnika Svobodna beseda, ki izhaja v nakladi 15.000 izvodov in je edino glasilo, ki javnosti predstavlja zgodovinsko tematiko partizanstva, narodno-osvobodilnega boja, akterjev tega obdobja ter zgodovinsko pomembnih pridobitev med NOB-jem za slovenski narod. A bolj kot nefinanciranje bode v oči žaljiva ocena strokovne komisije, pod katero se je podpisal, kot rečeno, minister Simoniti. Z ocenami o nekompetentnosti piscev glasila, o neuravnoteženosti poročanja, o političnih stališčih. Ravno slednje je res smešno, saj Svobodna beseda pač ni politično glasilo, temveč glasilo nevladne organizacije in nikakor ne predstavlja političnega delovanja organizacije. Vsaj to bi strokovna komisija v rubriki prijavnice, v kateri se opis glasila Svobodna beseda, lahko prebrala oziroma razumela. A če je že odločanje strokovne komisije vedno subjektivno, če ravno bi naj bilo strokovno, ob tem pa je neznano, kakšne reference odločanje ima strokovna komisija, pa je odločitev kulturnega ministra Simonitija, da Kajuh pač ne predstavlja aktualnosti in izvirnosti ter nepomembnost Kajuhovega leta, več kot žaljivo do dediščine in identitete slovenstva, zlasti pa zgodovinsko pomembnih pridobitev Slovencem mednarodno-osvobodilnim bojem, pri čemer je prav razvoj kulture poudarjal, da narodno-osvobodilni boj, katerega je vodila Osvobodilna fronta, ni bil samo vojaško in politično gibanje, temveč predvsem narodno gibanje s srcem in dušo za slovenstvo, kar se je odražalo tudi v veličini poudarjanja slovenske kulture, tako kot v liriki za peti partizanske pesmi, gledališču, zborovskem petju, v partizanskem tisku in mnogih drugih naprednih aktivnostih pripadnikov Osvobodilne fronte. Žal je Kajuh za kulturno ministrstvo preveč nekulturen, da bi mu vsaj ob stoti obletnici rojstva to podalo priznanje ali ga vsaj nekje omenilo, če že ne premore tolikšne politične kulture, da bi se Kajuha spomnili na primer na kulturen način. A ne skrbite, Svobodna beseda bo preživela tudi takšne nekulturne udarce kulturnega ministra in bo ob Kajuhovem letu, katerega je kot edina organizacija v Sloveniji proglasila zgolj Zveza Združenj borcev za vrednote NOB Slovenije, pripravila spoštljiv poklon do enega največjih partizanskih pesnikov, katerega prispevek je, ne glede na vse, nestrokovna mnenja kulturnega ministra, neminljiv in neprecenljiv. En njegov citat. Zdahnili bi, da ne trpimo
z uporno dvignjeno glavo. In sedaj še ena bolna domislica aktualne vlade, ki se na vse kriplje prizadeva izbrisati Osvobodilno fronto iz spomina slovenskega naroda. Že lani 13. maja so organizirali državno proslavo na Mali gori, kot po mnenju vladnih ljudi nov mejnik upora slovenskega naroda proti okupatorju in to boja proti okupatorju, s katerim so nekatere politične sfere slovenstva med nob ne samo sodelovale, temveč so za prisego tudi formalno postale del okupatorske vojske. Namreč vedeti je treba, da na Mali gori so Tigrovce napadli italijanski karabinjeri in trije domači izdajalci, beri domobranci. Letos vlada ponovno organizira proslavo na Mali gori, o čemer sem že prej nekaj povedal, in s tem ustrajno poskuša usiliti nov zgodovinski mejnik upora slovenskega naroda. Prepričan sem, da jim bo zmanjkalo časa. In sedaj še ena zelo zanimiva podrobnost. Danes sem prebral dopis, ki je prišel iz ministrstva, iz nemškega veleposlaništva. Veleposlanik nas bo na sedežu naše zveze obiskal 9. maja na Dan svobode. Ma bi rekli mi Primorci, ma kaj se ne bi lahko kaj naučili od Nemcev? Vladajoči seveda. Tovarišice in tovariši, pred nami je zgodovinska odločitev. Bolj kot kadarkoli prej je nujno, da se podamo na volišča. To je priložnost za vse, ki želimo dobro svoji državi, nam samim in prihodnim rodovom. Vsak od nas lahko prispeva, da zaustavimo razkroj demokratične ureditve Slovenije ter njeno vračanje v zgodovinsko preživelo partijsko avtokracijo, ki nadzira vse. Policijo, sodstvo, neodvisne institucije in medije, ki je vse bolj podobna oblasti, kakršna danes vlada v Orbanovi Mačarski in kakršni smo se pred skoraj 32 leti zoprstavili na plebiscitu. Na volitvah šteje vsak glas. Šteje zato, da zaustavimo nestrpno in zaničevalno javno govorico, prezir, sovraštvo, laži, diskvalifikacije in politikanstvo, prikrojevanje zgodovine vse bolj razklanega naroda, da razkrijemo prozorno in ceneno politično navijaštvo, da ustavimo iz tujine kupljena strankarska javna trobila in da razklenemo okoje, v katere je Janševa partija uklenila tudi javno RTV. In ne morem oprostiti, da ne bi komentiral včerajšnjega soočenja, ampak kako so lahko v pol leta naredili tako sračje gnezdo za RTV-ja, to meni ni jasno. Kaj takega nisem niti v sanjah pričakoval, pa verjetno tudi vi ne. Dovolj je prikrivanja socialnih stisk ljudi in revščine, laganja, korupcije, draginje in cenenega predvolilnega podkupovanja, ki nas vodi v neobvladljivo zadolževanje države. Zaustavimo nerazumno in nedopustno izzivanje sedanje vlade v svetovni politiki, saj to resno ogroža Slovenijo ter ji jemlje vpliv in ugled. Glasovanje ni le naša pravica, je tudi naša demokratična moč. Spoštovane članice in člani Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenije, hvala za vse, kar počnete, da ohranjate vrednote in spomin na slavni del slovenske zgodovine, ko je Osvobodilna fronta slovenskega naroda organizirala in napovedala krvavi boj proti okupatorju, ga premagala in postavila temelje svobode in miru. Pred 31 leti smo dobili svojo državo, katero so zgodovinsko soustvarjali majstori borci, tigrovci, partizani, nekdanji miličniki, teritorialna obramba in še bi lahko naštevali. In številni srčni posamezniki. In te svobode, demokracije in ne nazadnje naše ponosne zgodovine slovenskega naroda ne bomo dopustili potvarjati Janši in njegovi avtokratski politiki, zato bomo šli na volitve. Spoštovani
prejemniki visokih priznanj. Zveza Združenih borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenije, v imenu njenem vam čestitam in se vam obenem zahvaljujem za vaše delo, pripadnost, tovarištvo, negovanje tradicij narodno-osvobodilnega boja in vse, kar ste naredili za to, da smo danes tu. Hvala vam in smrt fašizmu. Čisto drugače. Drugače je treba zapeti, kakor pojo nam ti vražji poeti. Čuj, dekle, tovariški v tebi sem zljubil ljudi. Kaj čutiš, kako mi srce krvavi? Zajemi se, dekle, z dlanmi te moje prevroče krvi. Daj, prosim, zajemi, saj čutiš, kako mi kipi. Ta pesem ti bo pesem drugačno zapela. Pesem iskreno, saj take boš najbolj vesela. Ta pesem bo pesem poštenja in dela, življenja in smrti, strahu in junaštva, pesem ljubezni in pesem sovraštva. V tej pesmi bo strastno hotenje, zgrabiti za vrat to prekleto življenje. Ta pesem bo pesem milijonov, ta pesem bo boj, zato ker je vzrasla iz moje krvi, zato ker je vzrasla iz mrtvih kosti v boju poslednjem pobitih ljudi.
že, a jaz ne moram spati. Skozi majhno lino gledam pusto noč, zajeto kakor jaz v temen obroč, in mislim na te, moja dobra mati. Zajeto kakor jaz v temen obroč, in mislim na te, moja dobra mati. Samo za en sam večer bi rad glavo na prsi ti položil spet, kakor časih bi ti rad potožil, razkril ti žalost, soj in svoj nemir. O mama, če mi da bi tu bila, ne veš, kaj se so delali z menoj. Jezus mi kri je bruhala na tla, oj. O mama, če mi da bi tu bila, mi moj krvavil brz v dlani zajela in tiho, tiho pesem mi zapela. Vse tri pesmi so nastale izpod peresa pred 100 leti rojenega Karla Destovnika Kajuha. Še en Karlo, in sicer Karlo Jemc, pa je zadnjo pesem Nenapisano pismo iz Ječe letos uglasbil in je bila prvič javno izvedena ob letošnjem dnevu spomina na žrtve holokausta. Slovenska partizanska pesem je odraz slovenskega ponosa in časti. Je pesem upora. Ko ljudje nimajo več česa izgubiti, razen svojega življenja, potem lahko dobijo vse. Sledi najbolj slovesen del današnjega druženja. Podelitev zlatih plaket in listine Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenija. Prosim predsednika Marjana Križmana, da se nam pridruži. Predsedstvo Zveze je 22. februarja objavilo razpis za najboljšo krajevno organizacijo Zveze borcev NOB. Odbor za priznanja je ocenil, da razpisne pogoje izpolnjuje 7 vlog in je predsedstvu predlagal, da jih potrdi. Za uspešno promocijo vrednot, dogodkov in osebnosti narodno-osvobodilnega boja. Za ugledno uresničevanje vloge Zveze borcev v svojem okolju in združenju. Za ohranjanje številčnosti organizacije s sprejemom novih, zlasti mladih članov. Za skrb za vzdrževanje in urejenost spomenikov in spominskih obeležij na svojem območju. Po sklepu predsedstva prejmejo zlato plaketo za najboljšo krajevno organizacijo. Krajevna organizacija Zveze borcev NOB Velenje, Vinska gora iz Združenja Velenje.
prosim predstavnika, če se nam pridruži in sicer, če lahko pridete tule po tej strani, bo lažje. Krajevna organizacija Zveze borcev NOB Ozeljan Šmihel iz Združenja Nova Gorica. Krajevna organizacija Zveze borcev NOB Sele Vrhe iz Združenja Slovengradec. Krajevna organizacija Zveze borcev NOB Grosuplje iz Združenja Grosuplje. Predstavnika žal danes ni z nami. Priznanje oziroma zlato plaketo pa dobi tudi krajevna organizacija Zveze borcev NOB Tuhin iz Združenja Kamnik. Krajevno združenje borcev za vrednote NOB Cerkvenjak. Občinska organizacija Zveze borcev NOB Kostanjevica na Krki iz Združenja Krško. Predstavnika žal danes ni z nami. Odbor za priznanja je na 8. redni seji 30. marca letos obravnaval predloge za zlato plaketo. Za predano aktivno in zelo uspešno utrjevanje zgodovinske resnice, vrednot in dosežkov NOB slovenskega naroda, spoštovanje žrtev in ohranjanje kulturne dediščine NOB ter vključevanje mladih rodov v uresničevanje programskih nalog, prejme zlato plaketo Zvone Dragan iz Celja, ki je danes žal odsoten,
Zlato plaketo pa prejme tudi Žarko Kodrmac iz Nove Gorice. Zlato plaketo združenja prejme Borut Lebut iz Nove Gorice. Zlato plaketo prejme Pavel Majerle iz Kočevja. Zlato plaketo prejme Jože Zagmajster iz Brežic. Zlato plaketo prejme mestna občina Velenje. V odsotnosti gospoda župana bo priznanje prevzela Andreja Katič, predsednica Zveze borcev NOB Velenje. Prosim vas še za skupno fotografijo. Poklicali pa bomo še Roberta Latina iz Kočevja, ki mu predsedstvo zveze podeljuje zlato priznanje za izjemen prispevek k ureditvi in obnovi objektov baze 20. Moram nekaj popraviti, se upravičujem. Če bi šlo vse prav, ne bi bilo nič narobe. Z nami je tudi predstavnik Zveze veteranov vojne za Slovenijo, Mitja Janković, ki ga prav lepo pozdravljam in se ti upravičujem. Mitja, te nisem spregledal, ampak sem imel tako slabo list obrnjen, da nisem tvojega imena prebral. Dobrodošel na naši proslavi. Osvobodilna fronta je v svoj program zapisala ne le boj proti okupatorju in slovensko narodno vojsko, ampak tudi enotno Slovenijo, samo odločbo slovenskega naroda in ljudsko demokracijo.
Predvsem pa je zapisala veliko ljubezen do domovine, kar je v svojih pesmih, kot vemo, vedno izpričeval Kajuh. Govori, da bo še bolj hudo, da bodo si klicali iz gore v goro. Človek, človek, si ostal, rad bi roko ti podal, pa ne bo nikogar, da bi se odzval. Pravijo, da bo tako. Mi ne verujemo v to. Jaz bom še ostal, ti boš še živel, ker ne more misel spremeniti se v pepel. Prav zato, tovariš, boš ostal in z gora pošiljal boš pozdrav. Klical boš ljudem, mrtvim boš roko podal, živim pa se boš odzval. Z njimi boš, tovariše, v ubitih nive preoral. Zaplovi pisem, borbim zmage preko Kmajngora. Zaplovi pisem divizije 14. v svet. Ponesi Tomšiča, duh Šercerja, duh Bračiča. Po sej slovenski zemlji in prekali z njim srca. V borbo 14. juriš, naj se razlega prek sveta. Dvignimo puške in naprej, junaško, si za komandantom bolj. Naprej v borbo 14. juriš, naj se razlega prek sveta. Dvignimo puške in naprej, junaško, si za komandantom boj. Naprej! Ko domovina vstane iz trpljenja in gorja, takrat bo 14. zmagovito stopala. Takrat med prvimi bo stala v vrsti divizij, ki so borile se za boljše in srečnejše dni. V borbo 14. juriš, naj se razlega prek sveta. Dvignimo puške in naprej, junaško, si za komandantom boj. Naprej v borbo 14. juriš, naj se razlega prek sveta. Dvignimo puške in naprej, junaško, si za komandantom boj. Naprej! Na februarski seji predsedstva je bil sprejet sklep o podelitvi listine Zveze združenj borcev za leto 2022. Letošnji nagrajenci so trije. Edvard Vedernjak, rojen leta 1937, predsednik društva Vranov let in prejemnik zlate plakete leta 2011. Tovariš Vedernjak je ustanovitelj projekta Vranov let v svobodo, ki je poznan tudi v tujini. Prosim tovariša Vedernjaka, da se nam pridruži. Edvard Vedernjak prejme listino Zveze združenj borcev kot najvišje priznanje za njegov prispevek k razvoju in uveljavitvi projekta Mednarodna spominska pot zavezništva Vranov let. Ves čas snovanja in uresničevanja projekta si prizadeva, da van vključuje člane združenj borcev za vrednote NOB ter drugih veteranskih in domoljubnih organizacij in društev, planince, kolesarje, tekače ter člane pohodniških društev. Prav po njegovi zaslugi projekt dobiva mednarodno veljavo, saj je navezal stike s prijatelji po Evropi, zlasti v Franciji, Združenem kraljestvu Velike Britanije in Severne Irske, Avstriji in nekaterih drugih evropskih državah, kakor tudi v Avstraliji in na Novi Zelandiji. Njegove so tudi zasluge kot snovalca projekta, da se ta nenehno razvija in pridobiva državno razsežnost. Avtor pa s tem strmi k mednarodnemu cilju seznaniti javnost s humanitarno vlogo reševanja zavezniških vojnih ujetnikov in civilnega prebivalstva v času grozot druge svetovne vojne. Nenehno snuje nove zamisli, kako projekt približati čim večjemu številu državljanov Evrope.
Njegova je tudi zasluga za navezavo stikov z Liberty Smith, producentko britanske televizijske družbe Channel 4, ki je snemalno ekipo med drugim posnela televizijski film o pobegu in reševanju zavezniških vojnih ujetnikov iz nemškega taborišča Stalag v Mariboru, ki so leta 1944 kot ujetniki delali na železniški progi v Ožbaltu. Zveza združen borcev za vrednote enobi Slovenije mu s podelitvijo te listine izreka svojo zahvalo. Listino Zveze borcev za leto 2022 prejme dr. Ivan Kristan, rojen leta 1930. Slovenski ustavni pravnik, politik, profesor, rektor, dolgoletni član delovnih teles Zveze in prejemnik zlate plakete za življenjsko delo leta 2009. Dr. Ivan Kristan prejme listino Zveze združen borcev kot najvišje priznanje za njegov izjemni osebni prispevek k ohranjanju zgodovinske resnice, zlasti pa strokovne utemeljitve o konstitutivnosti narodno-osvobodilnega boja za državnost Slovenije. Že kot otrok je občutil agresijo nacističnega okupatorja, saj je 4 leta vojne preživel v 8 koncentracijskih taboriščih. V domovino pa se je vrnil šele avgusta 1945. Po vojni je bil kot doktor znanosti dejavno vpet v pravni sistem države, ter znanstveno in raziskovalno delo se je bil dolgoletni profesor ustavnega in primerjalnega prava na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani. 2 mandata pa tudi njen dekan in 1 mandat rektor Ljubljanske univerze. Leta 2003 je prejel naziv zaslužnega profesorja. Kot sodnik Ustavnega sodišča Jugoslavije, kjer je deloval v času slovenskih osamosvojitvenih procesov, je pomembno pripomogel k ustvarjanju razmer za pravno udejanjenje osamosvojitve Republike Slovenije, pri čemer poudarjamo njegovo zagovarjanje slovenskega republiškega amandmaja o pravici do samoodločbe ter dejavno vlogo pri sprejetju zakona o plebiscitu. Dolga leta je dejaven član Združenja borcev za vrednote NOB Škofja Loka, pri Zvezi pa je bil član sveta in več komisij. V zadnjem obdobju se je angažiral ob vprašanju notifikacije avstrijske državne pogodbe. Zveza združen borcev za vrednote NOB Slovenije mu s podelitvijo te listine izreka svojo zahvalo. Listino Zveze združen borcev za leto 2022 prejme Janez Winkler, rojen leta 1928, partizan, taboriščnik in vseskozi aktiven državljan in član Zveze borcev. Tovariš Winkler je tudi eden od ustanoviteljev kolesarskega maratona Franja. Janez Winkler prejme listino Zveze združen borcev kot najvišje priznanje za njegov osebni prispevek k predstavljanju resnice o narodno-osvobodilnem boju. Kot 14-letni fant je leta 1942 pridružil četi
narodnega heroja Janka Premrla Vojka, nato je sodeloval v partizanskih enotah na Dolenjskem, bil ranjen, pozneje ujet. Mučili so ga v zaporih v Begunjah in nato poslali v koncentracijsko taborišče Dachau. Po osvoboditvi je na različnih področjih sodeloval pri gradnji domovine. Vse skozi deluje v Zvezi združenj borcev NOB Slovenije. S svojim delom in pojavljanjem v javnosti veliko prispeva k uveljavljanju in spoštovanju vrednot narodno-osvobodilnega boja. Je eden od ustanoviteljev kolesarskega maratona Franja, ki ga je kot eno največjih kolesarskih prireditev tesno povezal s partizansko bolnišnico Franjo in Ljubljano, mesto herojem. Zveza združenj borcev za vrednote NOB Slovenije mu s podelitvijo te listine izreka svojo zahvalo. Janez, čestitam. Lepo hvala. Ti si se pa res zaslužil. Ti si se pa res zaslužil. Ne vem, če sem jaz. Si, ki si žila Grča. Zvoli. Da se bo še enkrat slikala? Ja, te bo. Stavi pristar. Tukaj, dobro. A se lahko sedemo? Te še enkrat. Sami mladinci tle. V imenu prejemnikov priznanj se bo, bo tovariš Eduard Vedernjak namenil nekaj besed. Najmlajši med mladinci so me zadolžili, ne? Zdravje, vrede. Je to primerno. Ampak ti si starejši od mene. Pozdravljeni. Spoštovani zbor, spoštovano predsedstvo, pozdravljam vas in se zahvaljujem za čast, za zaključno besedo, ki mi jo je namenilo predsedstvo. Čestitam vsem prejemnikom odličij in se v imenu vseh zahvaljujem. Zagotovo nam je to veliko veselje, saj pomeni, da se bodo nadaljevala naša prizadevanja, da zgodovinsko izročilo ne utone v pozabo. Žal smo priče, da skušajo pred dnevom osvobodilne fronte trenutni predstavniki države ponovno zamegliti, celo izničiti zgodovinsko resnico o osvobodilni fronti. Kako naj presežemo nasprotja, ki so jih uspeli zasejati med narod? Kako bomo pridobili mlade rodove, da nam bodo prisluhnili? Kapitalu, ki usmerja vojno in mir, je ljudstvo zgolj sredstvo, potrošni material in spet znova in znova kanonen futer. Kljub vsem zgodovinskim izkušnjam, kako se vojna vendarle konča in kakšne so posledice, kljub temu začenjajo nove vojne. Tega pravzaprav ni mogoče doumeti. Našo jugoslovansko so že pozabili in se čudijo, kako je mogoče, da v 21. stoletju da se dogaja to v Evropi. Generacije zadnjih desetletij imajo zelo pomankljivo znanje zgodovine in to se bo maščevalo. Toda, ali bodo morali sami skozi novi pekel? Kdo bo pogubno smer spremenil v dobro človeštva? Tu se spominjam besed našega pokojnega predsednika, svetovljana Janeza Stanovnika, ki je bil leta 2010 slavnostni govorec na spominski prireditvi Vranov let na Geosu. To je izvedlo društvo Geos z ZB Litija in PD Planinskega društva Litija pod imenom Mednarodni dan prijateljstva o zavezništvu Vranov let v svobodo. Janez Stanovnik je izpostavil pomen reševanja zavezniških vojakov v času NOB
in citiral zahvalne besede zahodnih zavezniških generalov slovenskim partizanom. General Eisenhower je na primer sporočil tole: tega, kar ste vi storili za nas, ne moremo nikdar poplačati, ne bomo pa tega nikdar pozabili. In spet Stanovnik: vidite, to je tista trdna vez med našim partizanskim bojem in med zavezniki. Mi smo se borili za skupne vrednote. Te skupne vrednote so bile vklesane v ustanovno listino Združenih narodov. Danes bi lahko rekli, da bi morala ta zgodovina usmerjati mlade slovenske politike tako, da se ne bodo počutili majhne in ne bodo klonili pred pritiski velikih. Tovariš Stanovnik je končal svoj govor z mislijo o mladih. Danes je mladi rod postavljen pred drugačne izzive. Jaz srčno upam, da ne bodo nikdar izpostavljeni izzivom, kakršni smo bili mi. Da vojne ne bo več. Ampak imajo izziv, da ohranijo naš planet. Če pa hočemo ohraniti planet, moramo pa najprej ohraniti človeštvo. To pa pomeni, da ne moremo imeti razklano človeštvo na bogate in siromašne. Tu končam. Če tu končam, je morda na mestu misel, da Zveza borcev goji dostop do mladih z izzivi, ki jih je Janez Stanovnik zaznal tako prizadeto in so bistvenega pomena za obstoj naslednjih rodov. Hvala lepa. Čestitam k prazniku OF in k prazniku dela 1. maju. Lepo se imejte, nasvidenje. Hvala, tovariš Vedernjak, to je bilo res spodbudno. Upor je vrednota slovenskega naroda. Upor je pravica vsakega naroda. In zato ob koncu zapojmo pesem edino danes, ki je ni zapel, zapisal Kajuh. Ta pesem pomeni tudi naš poziv. Poziv domovini, kakršno si želimo po tej nedelji. Zdaj bo še par besed nam povedal tovariš Winkler, če dovolite, na kratko. Potem pa bomo šli k zaključku. Izvoli. Dvakrat sem napravil marš iz Primorske na Dolenjsko in vem, da zdaj ne bi prišel daleč, malo pred hišo. Zato mi oprostite, upam pa, da bomo znali tej generaciji, ki bi morala se in se bo, če bo potrebno, upam, da se bo borila proti tem vsem poskusom, ki jih danes nekateri skušajo spraviti v ta slovenski narod. V to prelepo deželo pravimo, kak je luštno v njej živeti. Ja, lok bi bilo, če ne bi bilo tako, kot je. Ampak je tu svinari, da ne upam reči, da je ta Slovenija še vedno tako lepa. Ampak bo, če prej ne, 24. A bo! Srečno! Torej, gledam veliko. Kaj partizanov še živih? Evo, vidiš, pa smo dva. Ampak to je premal. Moramo vse sile spraviti v to, da bomo to novo generacijo pripravili, da bo sledila vsem tem lepotom, ki smo jih, do katerih smo mi prišli, ko smo zmagali. Hvala lepa. Ostanite zdravi, pa še dolgo. Domovina naša je svobodna, prosto diha spet slovenski rod. Vriska gora in dolina rodna, soncu sveti se pred nami pot. Širna polja smo zorali, prepojili jih s krvjo. Dobro seme
smo sejali, bojevali se srčno. Mi ponosni smo čuvari naše svobodne rasti. Brez plevela v Novi Zari se me žlahno najkali. Vrak še išče, da bi mlado sitev s trupom podlosti laži dušil. Nikdar več in našo mlado sitev sami bomo žili svojih njiv. Doma polja smo zorali, prepojili jih skodjo. Dobro seme smo sejali, bojevali se srčno. Mi ponosni smo čuvari naše svobodne rasti. Brez plevela v Novi Zari si me žlahno najkali. Brez plevela v Novi Zari.